Ready. Top shit. Dobar dan, lepo pozdravljeni v novem stand-up intervju, tokrat z mano improvizatorka, igralka, gledališčnica, ko bi šlo bilo učiteljica, pedagoginja, vodja, govorka na TEDx dogodku, ni da ni, Urša Strehar Benčina. Živjo. Živjo, ja, hvala za tole predstavitev. Mogoče lahko povem, da kar se stand-upa tiče, je ravno to področje eno, ki ga pa načeloma ne obvladam, sem bila pa v impro skupini, kjer smo se malce ironično imenovali stand-up. Tako da imam tudi malo, bom rekla, stika s stand-upom na tak način. The best, the best. Tukaj sva zato, da malo poveva, kaj se recimo dogaja in deva začeti, v katerem prostoru sva zdala? Trenutno sva v dvorani Lojzeta Kovačiča oziroma v gledališki dvorani v Pionirskem domu, kjer je pač pravzaprav moje delovno mesto, torej moja pisarna. Tukaj le jaz vodim gledališke skupine, letos 5, v boljših časih pa tudi do 10 na teden, odvisno od drugih obveznosti, ki jih imam tukaj le. In tukaj je moja glavna misija, da nekako otroke in mlade okužim z neko navdušenostjo za pač uprizoritveno umetnost, še posebej za improvizacijo, ker se mi zdi ena taka noro huda zadeva za preživljanje prostega časa in pa za življenje, no, za pridobivanje nekih veščin, sposobnosti, moči, samozavesti, tega, da pač se boljš počutimo v svoji koži in v tem svetu. Odlično, odlično. Pa recimo, za koliko star je to primerna ta dejavnost? Ja, mi imamo zdaj že to, kar bom rekla, raztegnjeno, razširjeno na to, da lahko začnejo mladi že tam nekje pri 5 letih. Seveda je to, bolj bi temu rekli, tako igranje. Res se igramo s tem, kaj odr je, da ga pač osvajajo na svoje načine, velike podarka na domišljiji, na sodelovanju, predvsem to, kako se pogaja drug z drugim. Ne? Improvizacija je taka zadeva, kjer se sproti moraš neke stvari zmeniti dobesedno. Ne? In to je super, že čisto majhne. Imamo pa potem, mogoče bi rekla, taka najbolj prime time leta so pa tam nekje zadnja triada osnovne šole, pa potem srednja šola, no, to pa, ti pa najbolj pogosto hodijo. Aha, a ko pa potem, a potem se pa že znotraj šole vključujejo? Ja, potem pa kar se zgodi je, da ponavad zaradi obveznosti in drugih življenjskih, bom rekla, poti odvodov, ki jih pač potegnejo, zapustijo gledališče, jih pa veliko potem pride nazaj kot starejši, kot odrasli že, ki potrebujejo mogoče v svojem življenju nekaj, da jih malo sprosti. Eno skupnost, ne, ki včasih pol kasneje mogoče malo težje najdeti isto misleče, ki nisi več v nekih šolah. Pa tako. Tako da ja, se tudi vračajo kasneje, ampak ja, jaz sem vedno rečem pa, da sem pristaš. Naj ljudje grejo in odkrivajo stvari in različne stvari probavajo, tukaj pa bo vedno bomo za njih tudi pač v starejših letih, bom rekla. Super, potem bova nadaljevala, to me je zanimalo, ker me je kolega vprašal, ne, če sprejemate, ki je pa hčerka v prvem letniku srednje šole. Ne? Absolutno sprejemamo, to se pravim, to so res najboljša leta, bi jaz rekla. Zakaj? Zato, ker so to leta, ki ti mogoče najmanj jasen, mislim, meni tudi vse ti je jasen. Vse ti je jasen tudi. Ja, vse ti je jasen, pa nič ni jasen v tem smislu, kako pripadati, kam spadaš, kdo sem, kakšen sem, kaj s tem telesom, ki zdaj tle se razvija, pa ljudje so pač včasih potem zelo mečkan ratajo zaprti, imajo težave, bom rekla, z izpostavljanjem, no, to predvsem, kaj si bodo pa drugi mislili in pač gledeška improvizacija je super področje, kjer se kač naučiš ta nek kritični glas, ki ga imamo v glavi, pa tudi drugih, pretvarjati v neko motivacijo, ne samo v to, da te pač potem to zablokira in ustavi. No. Ja, ja, jaz sem zelo unikatna, ne? Najnano forma so črne hlače in nek pleten polover. Sem sva res se danes, kjer bi se zmenila. Ja, to, to so te udobje včasih fajn, no? Sploh da se lahko človek potem premika in izraža, kot mu paše. A si imela šal slučajno gor, ki si prišla? Seveda. Isto, isto. Kapa, kapa. Ja, tako, tako. Ja, že tako vreme, da ja, se še ja. Malo moramo zaviti. Malo je zjutri še hendano. Super, ja. Ki si rekla, da se tudi starejši vračajo, bo pošla na predstavo malo kasne, ampak recimo, a se pa dobivate tudi organizirano, ali je to, kakor recimo, mi imamo tudi band, nek se dobimo, kdaj v petkih, kdaj v nedeljih, načeloma tukaj so kar redni termini, vaj, če potekajo seveda pač tukaj organizirano zutraj Pionirskega doma. Imaš pa bolj velik drugih situacij, ali ne vem, improliga, pa druge, bom rekla, priložnosti, kjer se potem skupine seveda bolj samoinicijativno združujejo, dobivajo in potem tudi glede na svoj razpoložljiv čas pridejo. Je pa tudi tako, da recimo, ko mi to odraslo skupino imamo, pa so noter, ne vem, zdravniki, vojaki, ljudje, ki delajo doktorate, torej, ne vem, mladi raziskovalci na faksu, različni ljudje, ki pač nimajo vedno časa, pa potem, kdaj pridejo, kdaj pa ne, no, se veš, kako ja, je. Ja, ja, ja.
improvizacija, ima prestendapi, recimo tukaj imajo že lahko prvo nasvet, ne, to svobodo. Ne. Mi imamo bolj kot ne napisan material, vi ga generirate v prostoru. Si kdaj razmišljala, da v bistvu ga, vi tudi generirate na teh vajah, kakor se igrate določene istočnice? Absolutno je glih to meni največji čar improvizacije, da je proces in produkt obenem. Ne? Da ti v bistvu pač, ko ustvarjaš, že produciraš. Ne? To je ena edinstvena situacija, bom rekla, v nasploh, že v prizoritveni umetnosti, kaj šele v vseh ostalih umetnostih. Ne? Slikar nariše sliko, jo obdelujem, potem jo da in to je to zaključeno delo. Ne? Improvizacija pa nikoli ni na nek način zaključeno delo, vedno je pač toliko odprta, da vase vzame vse, kar je v nem trenutku okrog sebe, absolutno. In to je to včasih toliko težko. Sploh za mlade, zelo demotivirani včasih ratajo, ker ne morejo na nastopu dati ven tega, kar lahko dajo na vajah. Zakaj? Ker na vajah so že malo pogumni, pač neko prostor za upanje se vzpostavi, potem pa pride ta element že na sekua publike in tam je potem ta prvo soočenje s tem, pa daj, toliko smo imeli dober material na vajah, zakaj zdaj ne moramo enakega? Je ravno zato, ker pač eno sporočil impra je, ne moreš biti pripravljen popolnoma, na nič. In vse, kar lahko je, da se odzivaš in tudi sprejmeš, da kakšen dan rata in čudeš, kakšen dan pa ne. Mislim, vse to je življenje. Ne moreš vedno od sebe pričakovati vsak dan enakega 100-procentnega pač, uspeha. Ne moreš, žal. Taki smo, ljudje smo in mislim, da je to impro, da se pač sprijazniš oziroma ne sprijazniš, da znaš izkoristiti pa narediti najboljši iz tega, kar pač trenutno imaš. Včasih je to do zvest, včasih pa pač samo dovolj dobro. Ja, mislim, mi nikakor se ne moramo primerjati z našimi olimpioniki, ali pa zdaj trenutno so par olimpijske igre, ampak to so ljudje, ki celo življenje trenirajo, pa za eno stotinko ali pa desetinko, ne? Točno to, ne, pa to so, mislim, prav, točno ful lepa analogija v resnici, ne, ker tudi veliko ljudje, ki gledajo improvizacijo, pa včasih rečejo, beseda improvizacija je, da nekaj delaš, ki se nisi pripravil, ne, kar je pa glih kontra, kar je pač v resnici res, za vse ostale improvizacija umetniška, če gledava glasbeno, ne, ljudje morajo obvladati na polno glasbo, da lahko improvizirajo in tle je tudi tako, ne, ti moraš velik trenirati, da sploh lahko nek izdelek, ki je približno gledljiv za gledalce, daš na odr, no. Tako da ja, zelo mi je všeč ta prispodoba, zato tudi športniki, ne, da je potem vse odvisno od tistega trenutka. In to je to, ne. Trenutek tukaj in zdaj je tisti, kjer pač pride ven, kar pride. Ne. In potem, če imaš srečo in če imaš tudi ta, bom rekla, trening v seb, lahko večkrat iztisneš več iz sebe. A morbit pri vas tudi manjka malo odru, se pravi priložnosti za nastopanje? Uf, si pa da pravo točko pritisno, definitivno. Ne. Sploh s temi, bom rekla, še zapiranji, pa ne mislim sam koronskimi zapiranji, tudi privatizacijo nekih prostorov oziroma to, kar se dogaja pač konkretno v Ljubljani, pa vemo, da je Ljubljana še pač na zelo, zelo visoki poziciji, ker smo pač centralizirana država, na žalost. Tako da ja, absolutno. Ne, ne samo to, tudi odri so. Ne. Mislim, sploh izven Ljubljane, če gledaš ta kulturna društva, ampak kdo jih upravlja, kako priti do njih, mislim, kaj moraš v zameno ponuditi, kje najdeti gledalce. Skratka, tukaj je en prostor še, ki je še kako za izkorišča, če gremo kar konkretno na impro. Ne? Kud France Preširen je bil nekdaj domicil, bom rekla, dom improvizacije v Ljubljani. Ne? In to se je zelo poznali. Mi smo hodili na predstave tako, pač sama sem šla v petek ali pa v nedelo, ni me zanimalo, kdo je, kdo igra. Jaz sem samo šla, ker sem vedela, da bo tam ena skupnost, da sem lahko tam si na šanku naročila pač en sok ali karkoli, da sem lahko podružila z ljudmi, ki hitak poznam. Skratka, to je bilo takrat ključno za to, da se je ta skupnost tako razvila. Posle je pa pač zaradi cele zgodbe, pa, ki se je pač zgodil, da je pač Kud prišel v privatne roke, ni bil več pač javni zavod, oziroma javna last, ali kako bi rekla, v mestne občine Ljubljana, no tako, se je pa pač zadeva začela spreminjati in tudi zdaj, ki nima domicila, zdaj ga impro malo išče, a ne, različne, bom rekla, skupine imajo svoje prostore, je to sicer v redu in tudi deluje, ampak ni pa več tega, ni pa več te skupnosti in definitivno pač si želim, da bi postali neki alternativni odri. No? Vse, v bistvu bi bili isti odr, najbrž sprejme stand-uperje in improvizatorje, zato ker pač je podobna kapaciteta zaželena, ne, tistih 100-200 ljudi, glih fajn. Oh, super ideja, ja. Kaj si bil na začetki stand-upa? Deset, top. Ja, itak, ampak tako, da imaš ta prostor, da veš, da to je kapaciteta, ki itak, ne vem, jaz si ne predstavljam, da bi redno igrala pred 500 ljudmi. Mislim, tako, je vse en mečkem bolj intimna zadeva,
intimna, dosto rečem, ne, da še zmeri malo apetite pokažem potem, da vseeno ljudje to vidijo. Ampak ja, ne, definitivno so te točke združevanja ključne včasih za to, da se nekaj razvija. In jaz bi vsem nam čestitala, ker mi še vedno brcamo kljub temu, da smo ptički brez gnezda, pa potem pridemo, kjer nas pač hočejo oziroma kjer nas pač vzamejo. Ja, ja. Glih to, ne, če potegneva tle še analogija recimo z glasbo, recimo komiki, ne, ne vem kako je pri vas, ampak komiki recimo, da se ločijo, kakor se ločijo glasbe. Prezumiva. In eni so klasična glasba, se pravi napisane note in vsak bit naštudiran. Eni so pa džezeri, ko prijo na prostor in s prostorom, malo za energijo, surfajo. To. In za to pridobiti znanje, pa rabiš odre, rabiš kilometrino. Ne? A je pri vas tudi tako, recimo, da se kjeri zelo formalno držijo, ne, zmenili smo se, da grem šele po tretji minuti na ter, ali ste bolj svobodni vsi džezeri? Ful mi je všeč, kako si to spet dal, tako pač definitivno imamo različne žanre, različne sloge, različne stile in definitivno se mi zdi, da se to zelo dogaja po kolektivih mogoče. Ne? Maš kolektive, ki so veliko bolj, rekla, klasično improvizatorsko smešni, torej iščejo neko komedijo, ki lahko tudi zelo, rekla, globoka, ni treba, da je to neka gegerska komedija, da so samo vulgarizmi, vseh imamo radi, ne vem, razumeti, pa delujejo, ampak pač, da so to, da iskanje mogoče komičnih situacij na različne načine, imamo pa potem tudi kar nekaj kolektivov, ki pa zapuščajo to področje komedije, ki pa v bistvu mi je bolj pomenilo, da je gledališka improvizacija oziroma improvizacijsko gledališče, torej kot neka umetniška forma, tudi kot gledališče pač za objema različne žanre. Torej, lahko imaš ti neko zelo dramatično predstavo improvizirano, lahko imaš tudi grozljivko improvizirano. Skratka, žanrsko so lahko zelo različni pristopi. Jaz recimo mi je zelo ljubila pač improvizacija, ki deluje pač, kjer išče stike v odnosih med liki. Torej, kakšni so ti odnosi, pa mogoče mečkan z neko družbeno kritiko, da kakšne družbene situacije se na glavo postavi, mal ironizira, mogoče tudi ja, kakšen tak resen žalosten, gaden prizor, ki mogoče pokaže to neko gadno sveta, v katerem trenutno so. Ker se veš sam, ne? Se stand-up in improv imata tukaj zelo podoben tudi, pozicijo, izhodišče, da pač delamo s tem, kar je okrog nas. Ne? Vedno pač aktualni časi, aktualni prostor, ja, pa tudi če je zgodovina, tudi če je, ampak vedno izhajaš iz materiala, ki je zares, iz ene resnice. Ne? In to je, jaz imam rada impro, ki večkan praska potem, ki se večkan ukvarja tudi s tem, pač s temi ta pravimi zares temi čustvi. Ne? Jaz sem zelo rada, če improvizator, če vidiš, da je improvizator je malo bedno na odru, ali pa, da je zares neki ful navdušen zdaj, da dečem, ker je pač v bistvu ta dvojna igra med dvema likoma pa med dvema človekoma. In ker je pač to spontano, veliko stvari, ki pridejo ven, sploh v impro, pač dobesedno je to moje, a ne? Pač jaz svoj material, sebe dajem ven, pač svoje reakcije, seveda jih zapakiram v like, ampak kdor me pozna, bo točno vedno, tole je pa zihar povezan malo s tem, tole pa zato, ki gre na živce, tole pa tako reagirala, ne. Tako da jaz imam rada ta impro, ki mečken tudi provocira na nek način, no. Ampak ja, je pa ful mi všeč, kako se je to začel diferencirati. Fajn je, da je različne stvari obstajajo, more različne stvari obstajati, drugega navdihujemo, rinemo pač naprej na nek način, ful mi je dober, kaj dela, ne vem, Kutkik so Kranjo, ful mi je dober, kaj dela Banda Fardamana v Mariboru, noro je, da se ustvarjajo taki centri moči, mislim, kjer pač res lahko potem nove generacije pridejo zraven in sledijo in gojijo, no, pač te alternativne umetnosti. Top, a je morbit zato, ker so, tukaj moramo, morbit gledalci ne poznajo ta osvežilna fronta, je trenutno mladinska oddaja in je v bistvu improvizacija osnova, ne? Pa je bilo še cel kup, jih je Hruševar naštel, lahko gledate gledati za nazaj, dober nasvet. A je morbit zaradi tega scena se kaj ohladila, ker zdaj moramo iti pa formalni, ker morda gremo pa na TV? Zanimivo. V bistvu je bil že impro TV, že kar nekaj let nazaj se pač poskušali ta format na televizijo dati. In tako se vsi takrat razumeli, oziroma smo tudi tisti, ki se nismo s tem ukvarjali, pač to je en drug format. Tudi, če ti še vedno delaš impro, jaz ne bi rekla, da to je pač drugačno. Mislim, da vsi te igravci, ki potem na osvežilni fronti so lahko tudi malo bolj, bom rekla, v televizijski format pospravljeni, mogoče ima malo svobode v tem, ne? Če jih daš potem na impro odr, jim ne bo nič zmanjkal. Mislim, tako... Ja, seveda, da ne. Ampak, a se kaj morajo nazaj držati, a veš, če si predstavljaš recimo, da Lucija Čirovič, kakor ima ten kokot, a nekaj ventriloquistka, pa jo gleda otroc na predstav, ne? Pa zvečer pa razlaga, recimo, kake bolj zasoljene teme, ne? In bojo mame rekla, čak malo, tole pa nagradko, Lucija. Na srečo, večina ljudi, ki jih jaz poznam, tudi večina komikov,
stoji na svojih nogah in pravi, razumem kontekst, v katerem delam, lahko se prilagajam občinstvu in kodu in kdo ima pač probleme s tem, mogoče me naj ne spremlja. Jaz mislim, da moraš imeti ti eno hrbtenico tukaj, mislim, da moraš v ene stvari verjeti, razumeti, zakaj, je tudi pomembno, kakšno zasoljeno, kdaj povedati in ne samo kimat. Je pa tako, ne? Jaz bi rekla, za osvežilno... Kimam. Ja, za osvežilno fronto konkretno bi rekla, da recimo Urška Mlakar, ki je scenaristka, pač izhaja iz, bom rekla, vrst improvizacije, ona predvsem se mi zdi, da impro uporablja za pripravo scenarija, pa tudi potem navaja, kakor se, sem bila samo enkrat prisotna kot gostja, je to tako, da oni sproti imajo napisan scenarij, mečkan povejo po svoje, pa načeloma so v okvirih, ker pač morajo biti v okvirih pričakovanega, ker televizija kot format to zahteva. Tako da jaz bi res rekla, da so ti improvizatori toliko, bom rekla, sposobni pa izkušeni, da lahko menjajo to in da potem jih to ne zapreno. Saj jaz tako vidim pa verjamem, mogoče sem naivna. No, to nikakor, to nikakor. A morbit imate vi ta, recimo, ki ste imeli glih ta časovno tudi komponento, ne, na televiziji pač v enem cajti mora skozi priditi, ne? Vi imate v bistvu zelo dobro ta razvit čut časa na odru, ker tekmujete že v časovnih komponentah. A bi na hitro upisala kratko formo, sam tisti, ko prvič gledajo to? Absolutno, ne. Impro lahko pač vidimo na odru različnih oblikah in eden najbolj tipičnih je impro tekma, torej to so šolska improliga, improliga, skratka, kjer se pač ekipe pomerijo v kratkometražnem formatu, kar pomeni, da so prizori dolgi 3-4 minute, vsaka ekipa ima 3 prizore in potem gledalci odločijo, kaj jim je bilo bolj všeč, kaj jih je bolj nagovorilo in tista ekipa, ki dobi pač več aplauza, več točk od publike, pa tudi od sodnikov, ki poskrbijo še za ta tehnični del, tista ekipa potem pač zmaga. Zdaj, nažalost, je v teh korona časih tale liga mečkan zastala, tako da upam, da se zdaj se spet začenja, malo počekirite društvo Impro, no, društvo Impro.si, mislim, da je, tam so tudi pač te, bom rekla, datumi predstav in tako, hotla sem pa še reči short forum, ja, da je 3 minute v bistvu ta ura in imaš prav, ne, to je v bistvu nekaj, kar ti v bistvu potem z izkušnjami, z vse to odrsko kilometrino, dobiš dejansko teh 3 minute približen, veš, kaj je 1 minuta na odru, aha, zdaj počas se mora en zaplet zgoditi, aha, zdaj se mora počas že razpletati začeti. Tako da je lahko to neka notrna ura, ki jo ti natreniraš, ampak potem, kot vem, da ti tudi veš, nas veliko potegne tudi v dolgometražne formate. Torej, da potem to presegamo in potem tudi zgubiš spet ta timing, malo, ker pač vam padeš. No. Je pa stvar drila, tako kot marsikaj, ne? Gre lahko na dolgometražni format, morbid, na Radio Študent sem poslušal recenzijo predstave ali glasovje, ali sem se narobe zapolnil, to veliko stvari sem gledal. Ja, le, imaš veliko stvari na internetih, ne, se pravi si aktivna, se zato zanimivo. Ta dolgometražna predstava zdaj, ne, koliko ste se recimo pripravljeno, koliko stvari je bilo, to klasično recimo vprašanje, a ste se kaj zmenili? Ja, ful dober. Ne, te glasovi so drugačne stali, pač to smo 4 improvizatorke, ki smo tudi članice kolektiva Improške, predvsem smo to pač tudi prijateljice, ki smo med korono imele pač različne stiske in zelo smo pogrešali odre. In tako se je to začel, ta projekt. In v resnici je šlo za to, da pač raziskujemo pač glasove in kot fizični glas in glasove kot glasove v glavi in vse to, kar se je dogajalo, glasove javnosti, družbe, strokovnjakov. Pač malo smo se začeli ukvarjati s tem in v bistvu smo mi določili predvsem začetno točko predstave, torej mi vemo, kako začnemo, začne se v publiki, nekaj govorimo, to vemo. Potem je pa pač en moment, ko gremo na oder, navodilo je en glas daš od sebe in od takrat naprej je zadeva tako schematizirana, bova rekla. Pač vemo, kjer elemente imamo. Imamo neke, mi smo zelo gibalne, rade iz fizičnega, neko energijo prizora naštimamo že prej, tako da v bistvu iz nekega premikanja, fizičnega sodelovanja, bom rekla, reakcije teles na drugo telo, to telo je tudi glas, kar se mene tiče, ne, če pomisliš, koliko je neverbalne komunikacije, pač mi damo zavedno ali pa nezavedno. Potem so kakšni monologi vmes, pač glas nas kot posameznic in pa prizori. Ne. In to je v bistvu so gradniki. Mi imamo gradnike določene, v začetku smo hoteli biti ful bolj schematizirane. Najprej bo monolog, potem bo to in potem bo tist. In smo ugotovili, da je to preveč pač zaprto za nas in da v bistvu ne. Mi rabimo ful odprt format, tudi nič ne poberemo od publike, ker doskrat pač ti publiko uporabiš kot nek navdih, zato da pač vejo, da je res improvizirano. Tukaj pa, ravno zato, ker nič ne vzaja od publike in ker se pač zelo vseeno močno odločamo za ene stvari, ne glede na to, da so spontane, imamo na konc vedno ta. A pa to res se niste nič prej zmenile. Sicer je pol tudi tukaj debata, a je dober impro ta, ki pač je čim bolj podoben klasičnemu gledališču, a je to res ta kriterij, a je to mogoče, mislim, a je...
Ne, to je sploh vprašanje, kaj je cilj impra. Ker je po mojem mnenju ne. Po mojem mnenju je fajn, da ti vidiš, da nekdo tam neki zabluzi na odru, bova rekla, ker napake so tiste, ki improvizacijo v bistvu delajo meni najbolj zanimiva umetnost, ker pač morajo se igralci soočiti takrat, tukaj in zdaj. Zdaj je en neki čist zrušil, kaj bomo zdaj s tem? Kako bomo to osmislili, kako bomo to pospravili v to zgodbo, da bo noro smiselno, da bo noro pač samo oplemenitelj to zgodbo, da bo v bistvu pomenil en obrat. O, zdaj vse, kar smo mi mislili, da je res ni, kaj pa zdaj je res. Skratka, to, kar se dogaja med samim pač impro nastopom ali impro prizorom, to je ta umetnost, zato tudi ljudje potem več kot 20 let to delamo, pa imamo še vedno občutek, da pojma, jaz imam še vedno občutek, da pojma nimam, oziroma, da še ful, ki se vam za naučiti, ker je težko biti, kako biti prisoten no, v trenutku. Skratka, kot si zdaj videl, kot moje misli je pač to en tak kompleksen proces, bi pa rekla ja, da ne, da jaz sem bolj osebno, sem bolj odprta improvizatorka in tudi kadarkoli smo se pred prizorom, ok, zdaj boš ti to, jaz bom to in potem ti priješ, vedno je šlo nekaj narobe in jaz to, da rekač, obožujem, zato ker tist, ki se pa nekaj zmenaš, pa se nekaj zaserje, potem si pa kar nekaj res v praznini. Mi smo se zdaj zmenili, zdaj to ni več, kaj sploh je in tle se impro začne zame. Zdaj je nič. Zdaj moraš iz nič narediti nekaj. Noro. Spomnila se mi na, mislim, da Kevin Spacey, The Usual Suspect, ne, Kaiser Soze na koncu, ker pa čik, ta preobrat. Ne. V bistvu, to je poanta celega filma. Ne. Točno to, ne. Pa mogoče, mislim, če bi bil to impro prizor, pa bi on pač pozabil, da šepa, pa bi sem začel hoditi, bi lahko en gledalce en pomen najdu v tem. In točno to, ne. Ja. Tle se mi zdi zelo ful pomembno zdi, kako gledalci gledajo to in kako pač svojo domišljijo vlagajo v te pomene, ki jih ustvarjajo pač s prizorom, ki ga gledajo. Moj bog, sem to zakomplicirala. Skratka, gledalci so nujni no, za impro, zato da dajo ta svoj del, svoj pogled, svojo prizmo, ker pač se mi zdi, da vsak lahko gleda sploh impro prizor na svoj način. No, pa se je umetnost taka, no, da je zakomplicirala. No, čeprav, ne, recimo, jaz drugače sem fotograf, pa tudi slikarji, kdaj kaj gledam, in slikar, kakor da ven svoje delo, ni nujno, da rabi odziv publike. Recimo, glasbenik že dela malo, ali bodi si oblikuje komade, tako tudi, če ni džezer, ne, oblikuje svoj set za naslednje nastope, da nekako publiko pile gor, dole sem kaj malo. Sem pa razmišljal, ne, mi kot nastopamo pred publiko, ok, mi se ukvarjamo pač bolj kot neko medija, ne, če se le da, kdaj tudi narata, pa je kaj druzga, imamo izkušnje s tem, se vem, hvala. Uporabljamo publiko kot boben, ne. Veš, če bi se predstavili inštrument, v bistvu nam daje ritem. Mm-hmm. Ker tudi, ko se smijimo, moramo mi počakati. Mm-hmm. Ker tudi, ko naredijo, moramo mi spet nekaj tazga narediti. Če buhne dek, kdaj zaploskate, moramo mi vstati v tisti vlogi, ki smo bili trenutno. Mm-hmm. Ali pa potencirati in hočemo še več tega. Ne? Mm-hmm. V bistvu jih uporabljamo kot bob. Ne? Tako da brez publike ni stand-upa, ne vem pa, aj prej impro isto. Ja, isto, jaz bi rekla, še bolj ekstremno. Sploh zato, ker res večina improvizacije rabi gledalce sploh, da lahko začne. Ponavadi je to neki izhodišni predlog, prostor, odnos, karkoli, kar sploh igralcem da na vdih za to. Tako da, ja, boben je čudovit izraz, tudi takrat, ko mogoče ni reakcije, ki misliš, da bo, ali pa si jo želiš, pa pač na ta taka ta tišina, neka taka, ja, ampak je tudi to fajn, ne, sploh veliki improvizatorji poznam, ki znajo to tako nagovoriti, ali znotraj lika, ali pa kar znotraj, zelo na tak meta način, no, in jaz to obožujem, da je ta resnica, da se pač, da se zavemo, kaj se zares dogaja, da se ne izogibamo temu, okej, okay. Okay, tole ni šlo čez, okay, ne, ampak tako, to so neke te resnični trenutki skupaj z gledalci, ki so nujni in ja, absolutno. Ne samo boben, smisel, ne, na nek način gledalci dajo sem skupaj, ne. Recimo mi nas bendi, z bendom, zdaj se glih pripravljeno eno koncertno turnejo, prijemo po Sloveniji oba dva kluba, ne, hudi smo. Se snimamo na vsakih vajah, samo zato, da potem poslušamo, ališ, ker vaje so v bistvu zelo spontane in kdaj kje zašpilaš, kukor predzraževa publiko, seveda noš, pa je ful dober, ne, in potem lahko smir se referiraš na ta posnetek. Komiki se tudi snimamo, če ne drugač, s telefone, ki jih imamo v žepi, svoje nastope, zato da vidiš, aha, to sem pa tako povedal, se smijo, ali pa prejšnji teden so povedal isto, pa so se smijali do sem in neko, jaz sem nekaj narobe naredil, a se vi, improvizatori, tudi snemate in analizirate posnetke? Dobro vprašanje. Jaz mislim, da večinsko lahko rečem, da ne. Ne moram reči, da se
vsi ne, ampak glih zanč me je tudi eno vprašal, če se bomo kaj snimali. Mislim, jaz priznam, da se enkrat spomnim, da so nas neki posneli in da mi je bilo zelo koristno, ker sem potem ugotovila, da ko jaz mislim, da stojim naravnost na odru, sem se v bistvu takole zibala. Čist nezavedno, ne, tako da definitivno bi lahko kaj od tega potegnali ven, ampak priznam, da ni to orodje, ki bi ga uporabljali. Mogoče pa še bono. Tako da nimam niti razloga, zakaj ne, mogoče zato, ker smo toliko malo že bolestno obsedeni s to telesno so prisotnostjo in s to živostjo in nas je tudi ta korona in ta, bom rekla, umik na splet, zelo uhromil, bi jaz rekla, cel impro svet. Sicer so improvaje potekale tudi po spletu, sam jaz sem tudi imela s svojimi skupinami, so celo impro nastopi potekali po spletu. V redu je bilo, ni bilo bedno tako, bilo je zabavno, bile so neke nove opcije, ampak mi smo vsi večinoma, mislim, velika, velika večina ljudi, ki jih poznam, je bilo tako, to so samo brezvezni približki. Mi vemo, kaj hočemo. Mi hočemo telo, mi hočemo energijo, mi hočemo dotik, mi hočemo pač to življenje. No. Tako da zato mogoče se malo izogibamo no, tem. Evo, kutkik so si sodelali ta resnica ali laž in tam so v bistvu ta feedback dovijali preko komentarjev, srčko ali kar koli se dogaja že tam na teh spletih, nisem glih veš. Čeprav mi smo tudi delali en kviz in glih tukaj pa to zanimivo, a si, če si kdaj nastopala, tam imaš ogledalo, ker se v unem mehnem ekrančku vseeno pa vidiš, ko počneš. A te tukaj zmotilo pri improvizaciji? Nora me to zmoti. No. Drugače bi sam se to na to pač naslonila. Kutkik so super naredili ta format in super se mi zdi, so združili glih te elemente stand-upa pa impra. Mislim, tako, oni so fantastični v tem, ki pač iz obeh svetov jemljajo in se mi zdi to krasen format in tudi dober format so si izbrali, ne, ker v bistvu ni problem, da sediš pa v bistvu debatiraš, ne. Jaz sem pa vsem bolj fizična improvizatorka, tako da zato mogoče ven iz tega. Sem pa pozabila, kaj sem vprašal, tem je še enkrat. Kamerca to. Ja, joj, totalno me to mod. Tudi, ker sem recimo imela... Ne tale boga ne, kamerca, ne? Ne, tam sploh ne mod, sploh ne opazam, ampak lih to je, ker imaš pa kvadratek. Ja, potegnete, ne, gledaš sebe, če se pa ugasneš, ker se pa tudi načeloma lahko, pa tudi nekaj manjka, ne, ni čist pristno pa nekaj. Tako da, absolutno bi rekla, da nisem zato, da bi pač se gledala ob enem. Ko pač nastopam, tako da kar moteče. Odlično, odlično. Veš, kaj sam resetirati moram, ker se drugače na pol ure sama ugasne, pa zgubim sliko. Ne? Oj, oj. Jaj, okay. Katastrofa. Ja, nastopi preko spleta. A ste tudi te delavnice za otroke, ki so bili doma starši, potem izvajali preko spleta? Ja, tako je. Jaz sem sicer toliko stare otroke, hvala Bogu, da so bili že pač samostojni in so tudi predvsem oni mene učili teh tehnika, ker imaš ene par zanimljivih... Si bila v moment, ne teta tam vrte klik, ne tisti mikrofon z desne mi od... Ne, ker smo se take stvari pol pogovarjali za ena igra, recimo fajn, da imamo vsi isti vrstni red. To se da naštimati. Mislim, ful enih stvari v resnici ti te platforme omogočajo, da to, da se po skupinah daš v te breakout roome, karkoli. Mislim, tudi ta tabla, kjer lahko rišaš. Ne? Mislim, to so vse inspiracije. Sem jim musko dala, da so pol mogli prizorčke te govorjene na musko, ker lahko deliš glasbo. Ne? Tako, skratka, definitivno te spletne zadeve so tudi neko domišljivo kreativo omogočile in ja, z enimi skupinami, z vsemi skupinami smo to delali, ampak je pa tako ne. Ene skupine so to noro pograble in jim je bilo tako ful pomembno, da se družijo tudi v teh časih, da boljške nič so vsi rekli, sam da smo malo, da malo energije, tudi v dnevni svoji sobi ali pa dnevni sobi, tam malo pač, rekla, igram pred eno škatlo, ne. Imaš pa skupine, kjer jih je recimo hodil v živo 12-13, na splet pa 3. Ja, zato, ja. Ker pač jim je toliko bilo, dost imam, skosem za računalnikom, se vas imam rad ali pa rada, ampak ne morem več biti v računalnik gledati popovdne. Ja, ej, ja. Razumem, se vidimo uživo in večinoma so se res vsi uživo vrnili. Tako da je bilo res problem, format, ne toliko vsebina oziroma ne toliko, da njih ne bi več zanimal gledališče ali pa improv. Ja, ja. No, če pogledamo po drugi strani, ne, pa otroci tako visijo skus na telefonih, ne, in padejo v ta svet, ali pa, da gremo bolj, kako drugo analogijo, knjiga, ne, knjiga te potegne in tam na raznotraj nekih črk ti zaplavaš. Ne? Oni imajo rad fantazijo, to je sicer nisem glih tam, ampak sedijo, jahajo zmaj, kaj jaz vem, kaj počnejo. Ne? Imajo velike meče in dolge čupe, da in karkoli. Nas potegne zgodba. A vi slučajno, ko to četrto steno, ko kar pobirate predloge, večkrat prekinete ta tok, ali misliš, da bi ga lahko izkoristili pa to zgodbo dejansko zaplavili, ker ljudje kupijo to, ko gledajo, ne? Absolutno, ja. Glih to, ja, prebijanje četrte stene je dejansko ena opcija, en potencial in progledališče, ker se mi zdi, da ga ne izkoriščamo dovolj, tukaj nas je mečkan strah. Zdaj pri koroni se spet pozna, zdaj, ker smo šli spet v živo na nastope, vidim, da imam še večji, kaj zdaj s to publiko, a moram dati masko gor, ko grem. Mislim, skratka, te neke čist praktične zagate se zgodijo, ampak definitivno, mislim, to si mi všeč, da si sam pač sem
pripeljal, zgodba je ključna. Ne? In to pač, kako ti zaangažiraš gledalcu zgodbo, to je vse. A ne? In če ti uspeš, jaz sem bila na fantastičnih predstavah, recimo ena najboljših impro predstav, ki sem jih videla, se imenuje Speechless, torej brez besed, kjer sta dva Kolumbica, ki sta izjemna pač fizična igralca, brez besed odigrala celo predstavo in smo bili mi vsi v eni točki morja in on je plaval čez nas in hodil čez stole. In to so take edinstvene izkušnje, kjer pač pogum ustvarjalca, ki ga pač ponese, ki res razume, da mora zgodbo v tem primeru, ko nima besed, še nekako bolj utelesati v gledalce oziroma nekakih povezati zgodbo in gledalce še bolj. In to so pač nore izkušnje in spomini. No? Pač na take predstave še bi šla in še bi delala take predstave. Tako da definitivno je treba povezati gledalce zgodbo na kakršen koli način. Že lahko. Ja, ja. A mar biti misliš, da manjka te slovenski sceni? Ok, najprej trdito dal. Vsaka scena pač se počuti nekako dobro, ne? Se nekako naredi hierarhija, vplive imamo iz interneta, lahko gledamo karkoli, če imamo cel svet je na dlani praktično. A misliš, da rabimo nekoga, ki je tako dober, recimo, a rabimo Robina Williamsa, nekoga, ki je tako izjemen, da rečeš, ok, too much, ne? Ker potem za sabo potegneš celo generacijo in še ostale kolege, da reče, a ja, to lahko tudi svoboda. Ja, zanimivo vprašanje. Definitivno sem slišala že trditve, da so zlati časi impro lige za nami, v tem smislu, da so bili pač v impro ljudje, ki so bili tudi, mogoče že takrat, pol medijsko prepoznavni, danes so pa sploh, govorim seveda o Igorju Bračiču, o pač Sadežu, torej pa v Slonu, Juretu Karasu, tako, pa govorim tudi o nek točki, ki je bil še v Tjažu Javšniku, pa v Pižami, pa skratka, v osebah, ki so potem postale zelo medijsko prepoznavne in tudi takrat se ljudje so hodili tudi zaradi takih ljudi na predstave. Ne? Zdaj je tega manj. Pač impro gledališče ima, hvala Bogu, svojo genezo in na nek način vznika vedno več skupin, ki pa pač vsebujejo ljudi, ki niso prepoznavni medijsko, oziroma celo, mogoče to sploh ni njihov interes. Mogoče impro njih pelja čisto nekam drugam. Zdaj, dobro vprašanje in mogoče se delno strinjam, ne, da če nimaš enega nekih prepoznavnih likov, imaš tudi manj vpliva na to, oziroma pač se tako, kot pri Dončiču, pa pri vseh teh. No. Mislim, pač, če čim nekdo neki je nek zgled, je nek model, bo več ljudi pač to želelo, zato ker pač prepoznajo v tem neko vrednost. Ne. In jaz sicer si želim, da ne bi bil to edini način, da moramo imeti pač influencerje, kakršne koli že, da se to dogaja, ampak gotovo manjši del drži. Ja, da pač, če bi imeli enega Robina Williamsa, oziroma če bi imeli enega super starja, super zvezdo, mislim, enega, dva, tri. Pak se imamo kar nekaj. Hvala Bogu, tudi bom rekla, sem vesela, da pač tudi vi dvalič, pač, da ljudje ne skrivajo svoje impro preteklosti. No, tako. Da se mi zdi, da ker tudi kar nekaj profesionalnih igralcev ima korenine v impro, kar nekaj pač, ne vem, pa režiseri, pa režiserke, pa tako. Tako da, dokler so te ljudje taki, da vseeno menijo to, da je to bila del njihove poti, upam, da kdo tudi razbere, da je to smiselno in da se pač je smiselno podati to, tudi za neko istočnico izhodišče, potem za naprej za neko medijsko ali pa uprizoritveno ali pa kakršnokoli performativno kariero. No. Ja, ja. Tukaj sem mislil sam to na tisti Juilliard, ne? Kukor so ga iz šole rekli, mi te ni ok naučiti Robina Williamsa. Ne? In zdaj sme spolni, zdaj imajo starši težave, ne? Zdaj morajo otroci skakavci biti, ne? Pa smučati morajo, pa zdaj le bo počas spet ta kolesarjenje se začel, mislim, da morajo kolesarti, pa košarkaši so bili kar v redu, ne? Odbojka, ACHV, kar kriza, ne? Moraš vse delati. In pa pa še umetnost pride. Aha. Kako recimo, imaš občutek, da ljudje, kako se udestvujejo umetnosti, delajo to na račun drugih stvari v življenju, recimo tudi športa, ne? Ali vse zdržujejo zdajšnje generacije? Ja, jaz sem bila tako otrok, jaz sem namreč začela pri 9 letih se ukvarjati s gledališčem in bi rekla, jaz sem bila tako otrok, da sem počela svašta, vse naenkrat. In tudi večina mojih udeležencev in udeleženk bi jaz rekla, da so te, so, kako se reče, multitaskerji, multimahari, skratka, to so mladi, ki pač jih zanima tako debatiranje, umetnost, kot odbojka in ne vem, pač svašta. No. Tako da v resnici je več takih, imam pa tudi kakšne, ni veliko, ki pa je ime gledališče edina strast oziroma edina dejavnost, ki jo imajo in so starši še toliko bolj hvaležni, da vsaj nekaj zberajo, vsaj pri nečem ustrajajo, ker jim očitno ponuja dovolj raznoliko situacijo oziroma, da se jim ne zdi, da počnejo vsak teden nekaj
v čemer so utesnjeni, ampak da jim lahko pač to ponuja različne držljaje, različne izkušnje. Ne. Sej tle res, pač, ki pri impro imamo en, ne vem, en teden se ukvarjamo ful z gibom, drug teden se ukvarjamo ful z zgodbo, kdaj imamo pač pol petje, ker je tudi to en del, biti pogumen na odru pa pet. Skratka, pač ne vem, tudi klovnovske delavnice so del tega, kakšne cirkuške veščine celo, impro zelo rad jemlje spretnosti iz različnih drugih umetnosti, večjih in manjših. In se mi zdi, da to potem nekaterim mladim, tudi če nimajo nobenega druge dejavnosti, jim je to pa tista dejavnost, ki svojo raznolikost pač ohranja to zanimivost. Petje, tukaj petje je zelo pomembno, ker jih učiš dihati s prepono in na odru moraš imeti močan glas. In ja, to je dobro, to je dobro. Smo glih pri mladih stand-up komikih, ne vem, če veš, ampak zdaj tekom korone so tudi eni srednje izkušeni, bom tako rekel, stand-up komiki začeli na novo, na frišno, pri Juši, gremo impro. A res? Ja. Hudo, ful dobro. A veš, odr, prezenca, fara o tem, da imamo zdaj ful mladih stand-up komikov, ki so prihajali iz improta in delajo take stvari pri petih nastopih, si jih mi naupamo po enem leti, ne, ki smo imeli teh odzadi. Ne. Ful mi je všeč to, ja, ja. Da se razumemo, pač, sem, da ljudje razumejo, kere veščine lahko impro da. Ker meni je všeč impro zato, ker ima pač v bistvu tri pomembne momente. En je, da je impro umetnost sama na sebi, torej lahko jo delaš čisto enako vredno kot katerokoli drugo umetnost. Druga je, da je to trening za igralce, ne, ki pač lahko s tem izpilijo svoje veščine. Tete je pa, da je lahko tudi to pač nek tak trening socialne in socialnih individualnih veščin. Torej, pač s temi impro akcijami toliko enih nezavednih procesov ti počneš naenkrat, toliko enih stvari treniraš, fokus, multitask, sodelovanje, kot sva rekla, nastop, to, da shendlaš te, se pravim, glasove, napake, vse to telono, se pravim, to bi jaz rekla, da mogoče stand-uperjem še posebej prav pride, kaj, kako ga, mislim, kako ga uporabiti? Zato, ker pač to je ful lahko tudi en pomemben element komičnosti. Ne? In pač, če znaš, se sam veš, si že prej dobro rekel, ne? Ti imaš lahko isto foro, pa jo lahko dvakrat poveš, pa bo drugač, pa čist drugač izpadla. Zato, ker je vse o tem, v tem deliveryju. Ne? Kako ti to poveš? In tle je in besedno, in s temi pauzami, in s čustvi v glasu, in katere, na kakšen način boš kaj. Mislim, to je lahko ful filigransko in natančno delo, ne? Če si ti res razmišljaš o tem. In meni se zdi, da definitivno bravo, mislim, zelo pametna pot, da se mi zdi, da lahko samo pridobijo stand-uperi, ki lahko dobijo en drug pogled vase tudi na ta način, ne, na njihov nastopno, na vaš. Ja, ma v bistvu, ki se nimaš sajta pripravljati, ne, pa zveš, kdo si. In to, kar si, ne, pa točno si iskren in to publika čutno. Točno to in to je tudi ful najbolj zanimiv, kar se mene. Sem taka gledalka tudi, ki stand-uper je točno potem ocenjujem. Ne. Če imam jaz občutek, da je stand-uper iskren, seveda, da je vse act, seveda, da je vse, ampak če jaz čutim to esenco, da je to, oh, fakt, to je pa res ta človek, mislim, on se ne skriva, on je tudi ranljiv, zmore povedati tudi stvari, ki mogoče ne izpade popolno, pa ne mislim sam te momente, ki se polniki sam sebe pluvaš. Ne. Pač čist konkretno povešane stvari in to je tist, kar mene recimo poveže stand-uperi, tako da definitivno se mi zdi pol to ena pot za neko senzibilizacijo, no, pač se vem, da je taka beseda, ampak tak za ne ta občutek do sebe in do publike. No. Prej, ne vem, mislim, da smo se off record pogovarjali o Spitalu, ki je super, super fant, a veš, ta ranljivost, ne, je v bistvu pogum, a veš, da to govoriš točno take to stvari. Ne. In če se navežem pa na hitna pogum, a imaš kaj izkušen tudi z uličnim nastopanjem? A veš, da se moram prav pomisliti. Mislim, da ne, ker smešan izpadla, ampak impro je imel tudi, recimo na en desetnici so sodelovali pač pri različnih predstavah. Jaz konkretno ne. Mislim, imam, siguran, zdaj kaj tako, res se upravičujem, ful stvari sem že počela v life, zdaj kaj pomislim, siguran smo kakšen del predstave že odigrali ali kot kakšno reklamo, pa to, ampak je zanimivo, da to so le ponovati bolj predstave, ki so bile bolj postavljene. Impro predstave smo pa ponavad sem bolj igrala v nekih prostorih temu namenjenih, oziroma situacijah, kjer so ljudje vedeli, pač kaj se dogaja. Razen kakšnih vaj v Tivoliju ali pa kaj tacega, ne, nisem toliko ulična. Se pravi, nikoli basking, nikoli klubuk na pa gremo. Ne, toliko pa to pa res ne. Sicer imaš prav, mislim, je delno to povezan s pogumom, ker jaz se strinjam. To je ključno, mislim, to je tisto, kar se meni zdi, da treniramo. Mislim, pač s svojimi umetnostmi za življenje govorim zdaj, zato ker pač se veš, ob vseh stvarih, ki se dogaja v svetu, strah je nekaj, kar se mi zdi, da nas kar hočejo v to čustvo spraviti in mi moramo pač to fajtati, no. Mislim, s pogumom in tako. Ja, ne, nisem nikoli bila taka
da bi se res teh uličnih situacij lotevala. Se mi zdi, da moraš kar biti zverziran, pa kar nekaj treninga moraš imeti, da lahko obvladaš ne samo ulico kot ljudi, ki pač pridejo pa grejo, ampak ulico kot prostor, kjer je pač fokus razpršen, kjer ti nimaš pač pomoči nekega black boxa ali pa nekega prostora, ki ti pač dobesedno luč usmerijo vate, da vejo, kam ljudje kam morajo gledati, ampak da moraš v bistvu prepričovati ljudi, ej, dosti sem zanimiv, da nehaš gledati izložbo ali pa un drevo, glej mene. Ne. Tle pa priznam, da men pol malo zmanjka tega performerskega gušta ali neki, jaz pač vedno pravim, jaz sem futbol ljubiteljica, se ukvarjam z improm, ampak meni je pedagoški del futbol pomemben, pa pa tle se mi pa zdi tako, joj, mogoče pa se mi ne da fajtati skozi za pozornost ali neki, no, ne vem. Čisto osebno, to je pa zdi čisto osebno, nič tako. Ampak, a misliš, da bi ta veščina, se pravi, kakor sva gotovila Black Box Theater, imaš odr, ne, tam, kjer stojiš, kakor ni označen, kot imaš luči, kot nimaš mikrofona, nimaš ničesar, imaš nekaj ljudi, ki grejo mimo in moraš iz njih narediti publiko. In če ti to uspe, kaj še le, če imaš vse te idealne pogoje, dvorana, stoli, luči, vse zvok, oh, imaš prav, absolutno dober trening, bi rekla. Sam je pa tako, da sploh v takih prostorih vidim, kot je recimo Ljubljana, ki je še vseeno dost mehno mesto, no, tudi če je mesto, sploh, če to jaz delam s kakšnimi svojimi skupinami, pa jih malo probam izzivati v to smer, je takoj prisoten to, o ne, kaj, če bo kdo prišel v tem trenutku, ki pa ni, ne, tako da en ta občutek kontrole nad situacijo ti zmanjka tukaj in se mi zdi, da sploh za mlajše je lahko problematično. Se pravi, imaš pa prav, no, je definitivno dober lakmusov papir, kje si? Prek sva glih govorila o tem, da na vajah se že otroci malo sprostijo, ti, ne, pa pridejo na odr, pa krči, ne? Mm-hmm. Krči, to, adrenalin bo vaše poštipala, ampak zdaj sem pardečo nic zgubil. To se mi dogaja, kakor preveč mislim na enkrat, ja, namest, da bi eno stvar mislil. Ti se dobar dešo, pa mislim, svaka ti čast, kaj ne rečem. Ja, se vredo. Hvala. To super, se ni izkoristil, to kot ponavadi komiki izkoristimo aplavz, ne? Da se potem spomneš. Ne? Tako je. Se pravi, otroci tle so super, pol pridejo na odr, pred ljudi, krč. A je tukaj mora biti problem person? A veš, ker persone so te obrazi, ki si jih dajemo gor. Ne? Pred starši smo drugačni kot s prijatelji, ne? Smo drugačni kot na razgovoru za službo, kaj ne, da? Mm-hmm. Narbaš nijo sicer imeti s tem ful izkušen, ne, kot umetnika, ne, to. Ampak narbaš smo. Miš, da je problem teh person? Se pravi, ta naša podzavest, ki nas ščiti, ne? Gotovo, ja. Mislim, to je sigurno, bi bilo zanimivo malo psihološko se ukvarjati s tem, kaj se ti zgodi v tem trenutku, no? Ker jaz, to mi je meni zelo fascinantno, ker tudi kot pedagog, v resnici časih bolj začutim, ker da bi zavestno razumela, mislim, se meni isto dogaja, zato se nam reče jaz prva stvar, evo, še ena, na svet, pa za pedagoge vse, ki delajo take stvari z mladimi ali pa s komarkoli, delite sami zraven. Zakaj? Ali pa zraven, ali pa sam najprej probaj del telo, pej delavnico najprej ti čez k nekomu, pa pol uči, zakaj? Ti moraš razumeti, ker občutki te prevevajo, ker vse ostale tudi. In tle je recimo en dober pogled, ki ga dobiš, da ja, seveda, ne, ko si ti na vajah, je to mečkan bolj udobno, mi se že poznamo med sabo, smo si pač, dal smo si vedeti, da vse, kar se tle zgodi, je v redu. Ko pa prideš ti na oder, se pa v bistvu izpostaviš ful očem in absolutno začnejo vsi ti, zato ker prva stvar, ki vidim... Pa še babi od spodih te gleda. Pa še zapre se prva stvar pri mladih je telo. Oni nehajo se premikati. Mi se ful delamo na tem, da pač jih probam motivirati v to, da... A veš, ki je čist drugače, če se midva pogovarjava, pa ne vem, se vse en, sva mož in žena ima pogovor, pa a jaz zraven perem posodo, pa kako perem to posodo. Skratka, skozi gib na odru lahko ful poveš, ful se enega podteksta zgodi, pa še igralcu je ful udobno, ki ve, kva dela, imamo občutek, da ima. Če pa sem stojiš na odru, pa se gleda, mečken zmanjka, ampak glih to je prvo, kar odpove, telo. Zato, ker se mi zdi, da je glih telo to, kar kot bom naredil, bo čuden, videl se bo vse te deli, s kjerimi mogoče nisem zadovoljen, a ne, ker tukaj je vse... Vsi. Ja, mislim se, ja, dobro, no, upajmo, da ne, no. Daj bom na dve ure, halo. Ja, mislim, a pa, sej sam veš, glih to je, zato tudi jaz pač to, ki jim provarjavam in vse te situacije, največ, kar lahko je, da sebe sprejmeš. Vemo, da to, kar imamo, imamo, pač to je... Idealno, rekla, perfektno, taki smo. Ja, pač obleka, mislim, to smo dobili, ne, koža je naša obleka, ki ne moramo sleči, to je to, zdaj pa cel življenje pa imamo, da pač se sprijaznimo s tem. Pač, lahko jo pa malo raztegujemo. Raztegujemo, o,
režemo, šivamo, definitivno ljudi. Šivak ne, šivak ne, to je u plastike. Eli tu odrežejo kaj stran. Da greva nazaj, da se to čisti, jaz na robe spelo. Zadnjič sem fotografiral tle, ste imeli tale predstavitev, kako bi se tem lahko lahna, in sem opazil, da otroc, seveda, kakor so bili odspadi starši in te problemi, so kar naenkrat s hrbtom bolj kot ne igrali proti publik. So zelo hitro izbrali možnost, da se obrnejo s hrbtom stran, ne, od publike in to je... Tu si zelo dobro opazil, ne samo to, ne, tudi tale omik dovesedno stran, ne, stran od roba odra, ne, pač fizično začnejo lesti nazaj, pač tu so fizične telesne reakcije, pač strah, ki se materializira v telo, točno to, stran sem obrnil, šel bom raj v svoje frende, tem zaupam, se to je v bistvu že ful wow men, no. Drugače, ja, prireditev je bila Improfest, to je bil polletni nastop teh mulcev in ravno zato nam je pomembno, da jim damo to situacijo, da jih mečkem porinemo. Imam tudi kar nekaj posameznikov, ki so tako, veš kaj, Urša, jaz pa zdaj mogoče pa ne bi več hodil, ker čim pa pride ta nevarnost nastopanja, ki jih sicer privlači, jim je preveč, preveč jim je, no. Tako da ja, to je samo ena manifestacija, nekateri pa zbežijo že tako, da nastop sploh ne pridejo. In men to ni, pač jaz nobenega ne silim, ker nismo taka institucija, pač ti ne, nared, kukor ti je najboljši, ampak probam pa vsakem, oziroma vsem razložiti, zakaj je to pomembno, ne. Kaj je cilj teh nastopov, ni nujno, mislim, je cilj seveda, da se oni dobro predstavijo, ampak tudi, če se ne dober, važno je, da grejo, naredijo in preživijo. Ker tako bodo potem mogoče čez 10 let ali pa 20 ali pa že prej, kako si rekel, ne, na enem razgovoru za službo imel mečkan manj težav pač obladovanje. Ja, pa bi še malo študirali, še malo dlje. Ja, to se ja. Resno dogaja v službi. Ne, problem je teh otroci, da morbiti niso razumeli pravljic, ne, ko so jim starši brali, pa so jih premaj brali. Ker tam moraš jeti do volka, pa mu reči, a, pa pol naprej. Ne. Bravo, ful mi je všeč, da to štekaš. Je pa res, da ful velik dela vložimo, se mi zdi mentorji v to, da razložimo, da vse te situacije, ki se jim v življenju ful radi izognemo, se jim impro res nočemo. Oziroma ne v impro gledališču in nasploh v teh zgodbah, si zelo dobro pač res pač pokomentiral, da fulkrat imamo neko, ne vem, prizorje, ubijemo zmaja. Mislim, nimamo takih prizorov, ampak rečemo, dvoboj z majem. Večina prizora se bo dogajala pred jamo, kjer bosta dva debatirala, a bosta ali ne bosta, zakaj bosta, zakaj ne bosta. Včasih slišiš mene na vajah, pejt noto jamo! Pač že tako malo zafrustrirano, ker je noro, kako je pač ta strah se potem res pač konkretizira v to, da se izogibamo nekim akcijam. In v resnici je to ta polterapevtski del, no, ker če ti zmoreš to večkrat na odru, mečkan lažje to tudi v življenju. Ne rečem, da se zdaj to kar avtomatsko prežarči in zdaj sem jaz, ker vse lahko počnem brez strahu, ni res, ampak to, kar jaz to premagujem na odru, bom absolutno lažje tudi enim stvarem rekla ja v življenju. Saj jaz zelo močno verjamem. Povrataš pa odvisen, ne, ta šusa adrenalinčka, kakor na začetku se ti rokce tresejo, ne? Pa odvisen rataš, ne? Pa bi pa še. Pa priješ dol z odra, pa a se da takoj nazajat. Nope. Počak. Absolutno. Glih, letos smo imeli, ne vem, če si bil glih tita, a si bil v četrtek, si bil, ker ste one dve pele na odru. Top! Ej, a top. Veš, in one ste dobile, no, se so bile štiri, no, ampak ja, dve sta bile, se mi zdi, še bolj. A niso zamenjali se celo? To se, ja. Vse štiri so bile fantastične. Ja, hoče ja. Sam to reči, da ta aplavz, ki so ga dobile, sem jaz pol se pogovarjala z njimi in so rekle, to je pa to. A ne? Ker to pač, jaz sem, koliko igram, se pravim, od rečemo od 15-ga leta. Ne, od 15-ga leta, čak ti, ja, se posluša tvoje intervjuje. Ja, pa od 15-ga šili, ne, a veš, ja. Kaj mislim, tako redno, da bi rekla, kar je pomeni, da zdaj že 20 let skor, crazy, in jaz sem imela dva taka aplauza, ki sem si jih zapomnil, mislim, več situacij, ki je bilo noro, ampak dva pa una aplauza, ki ti je pa tako, ok, zdaj pa štekam, ne, zdaj pa štekam, zakaj, kaj ljudje sploh iščemo, lovimo. Mislim, to, da je publika tako s tabo, da pač na koncu je sam, ja, mislim, to je bilo noro in je tako. Ja, to je zasvoljivo, se strinjam. Jaz imam pač tako, da imam rada nastopanje. Tudi zato sem rada pedagoginje, ljudje to pač premalkrat povežejo. Tudi biti pedagog je nastopati, ne. Ti nastopaš skozi pred eno skupino. Sploh, če si tak pedagog, kot sem jaz, ker imam pač neko drugačno vlogo, nisem čist pač učitelj v šoli, pol je v bistvu moja naloga, da jih malo zanimiram, da jih malo vključem, da jih nekaj malo začne zanimati. In jaz ful v bistvu ne, mislim,
bolj nezavedno bi rekla, ful delam na tej svoji, ki si jih rekel, personi, pedagoški. No, jaz sem malo kloven pač na teh vajah. Pol je sicer problem, ko učim učiteljce, pol one mislijo, da mora biti iste, ki jaz, ki učijo impro, recimo. Pa ni res, ne. To je pač, vsak človek mora iz sebe potegniti to. Tako kot so stand-uperi različni, pa en, mogoče bo glih s takim glasom najbolj smešen, ne. Pač, Wilson. Ja, eni pa ful, ampak ti moraš glede na to, kdo si ti. In jaz sem pač človek, to mi je the best in pač grem tja in tukaj pač se znajdem in definitivno je to moj odr, kjer pač jaz potem tedensko v resnici imam ta mini dozico adrenalina, pa še dober je, ker smo, veš, to je tako, da bi imel res nastop za svoje res dobre prijatelje, ker jaz se s temi mulci res dobro razumem in jim pol lahko tudi kdaj pač kaj povem več, ki bi drugače mi publiki povedal, torej, tako nekaj že čas, blablabla, tako, no, zdaj sem pa malo dost nastopala, zdaj pa dajmo še igrati, hočem reči, da je noro, ja, absolutno je zasvoljivo, absolutno moraš se zavedati tega, ker nočeš, da to pol postane en tak egocentričen trenutek, da pač ti skos mora malo nastopati, ker mi to ful paše, da me en malo posluša, pa to, ampak a ni noro, no. Meni je to ful noro. Imaš pol ljudi, ki bi raj umrli, ki pa šli nastopati, ima pol več kot pol, pa imaš pol nek procent ljudi, ki bi pa tako, zdaj sem tle na odru, ljudi me morajo gledati in poslušati, kakšen luksus, vi sploh ne štekati. Tako, no, ful smo zanimivi ljudje, ki imamo te ekstreme, no. To je dobro tudi, da si rekla, ne, da si samo po sebi že taka, da greš malo več, malo bolj fizično, ne. Otrokem tudi pokažeš, ko se vse da. Ne? Če bi bila še nekaj sama buhne, da me gledate, bi otroci bili vres prestrašeni. Ne? Ej, ful je bil dobro rekat, jaz delam tudi poletne šole, sem delala kdaj gledališke, kar pomeni, da imaš ti en teden neke otroke in pač pet dni, ne, in pol pač imaš po 6 šolskih ur na dan, kar je v bistvu že ful, in delaš stvari z njimi, in da, pač delavance in tako, in na koncu en nastopek in tako. In že prvi dan mi je ena rekla, torej mi začneš v nejmo 9:30, pa pa kosil je pa kdaj, ob 9:30. Je rekla, že prvi dan ti lahko povem, kjeri so tvoji, zato ker drugače hodijo. Zato ker pridejo tako nekak iz tvoje delavnice, ker očitno je ta, pa tudi z igrami, ne samo s tem, kar jaz sem, ampak tudi s tem, kar mi tam delamo, je ravno ta sproščenost telesa nekaj, kar je zelo dober začetno izhodišče. Če imaš ti telo, ki je pač pripravljeno delati marsikaj, lahko igraš in enega zategnenca, in enega, ne vem, pač vse, to telo je potem bolj prožno in voljno, da lahko igra katerekoli karakterje. In tudi mogoče jih fizično malo, kako se reče, punktira, no, da jih malo, ker tako, ja, pa a veš, lažje je, če ti veš, sploh če moraš recimo različne like igrati na odru, včasih jih moraš, ne, je lažje, aha, babica ima ona ma levo šepa, una je frajerka, a veš, in to telo ful lahko ti da in mi je ful bilo, ful mi je sem pa sta simpatična, no. Ja, točno vem, kjer so tvoje, zato ga tako hodijo. Ja, pač ja, definitivno je to nekaj, kar jaz dam, zdaj, koliko dame, je pa se mi zdi pomembno kot mentor, no, da mečkam pol začneš ugotavljati, in kaj zavestno, no, tudi daš. Nekje, itak veš, da učimo z gledom najbolj, tako da ja, jaz se zelo trudim biti, ne vem, da prevzivam odgovorno za napake, da probam se ne, kako ne rečem, na vajah kritizirati sama sebe, namreč tudi včasih učim, pa se ful pogovarjam o tem notranjem, glih o tem notranjem glasu, kako se pač moraš pogovarjati sam s sabo, da je pomembno, da si tudi pač prijazen. Tako, ker se s sabo pogovarjamo, se nikoli z drugimi ne pogovarjamo. Mislim, tako, kjer kreten, debil, smota, ne bi nikoli človeku rekel faca to. Tudi če to je. Ja, tudi če to je, ne, drugače se pogovarjaš, ne, ker pač imaš neko sočutje, ne, in do sebe počasih ne, in pol jaz navaj, seveda, ne, in točki rečem, mater sem smotana, in pa mi je unitrotska pogledanje, tako, a res. Tle, celo uro nam govoriš, da naj pa pazmo, ko se pogovarjamo s sabo in pol se ti. In to je, ne, to je ful dragoceno, ne, kako pač spet od publike oziroma od svojih igralcev oziroma od teh mojih mulcev, jaz potem dobim povratno informacijo, ki mi ful pomaga. Ne. Tako da ja, jaz sem impro rada, ki je v resnici demokratičen. V resnici je pač želi biti vsaj v nekih vidikih enakopraven. Ne. Pač vključuje vse ljudi enakovredno, čim boljno. Ja, da se še mičke dotakneva stand-upa. Stand-up pri pisanju, recimo, imaš tudi en glasek v glavi, nekaj je notranji cenzor, ki reče, to sem ben osmev, črti. Tole ni smešen, črti. Črti. Pa pa nače ne napišeš. Uh-huh. In pazi to, ne? Če pa ne seš ta materijalih publik, je pa kdaj dober, ne? Ja. Kdaj me pa proti iz cenzor. Ampak fora tem, da ga je treba zatret ga je treba. Vi, recimo, imate ta luksus, da probavate in napake so del procesa, pri nas ne, se pa napake malo tako gleda, kao,
bomo izpili perfektni set. Nikoli ni perfektni, ker napake so tiste, ko ga delajo dobrega. Ja, mislim, ta notranji kritik, seveda, kako smo se že pogovarjali, zelo sem že rekla, itak skos prisoten. Ne? In tudi v impro je, ampak točno to ne. Mi se učimo ga ful hitrej, mislim, v trenutku ga moraš zatreti, oziroma tako jim daš idejo ven, ne truhtaš, nimaš filtra. Tako, če pa je ne daš, pa ponavadi imaš glih te izkušnje na odru, da ta krč, ko pač nekaj blokiraš sam pre sebi, pa ni dost dober, pa nič se ne zgodi, je slabš. Jaz vedno rečem, rajš neumnost daj dat ven, zato ker bo mogoče pomagala, da se nekaj zgodi naprej, ker pa nič dat ven, iz tega strahu, da bo nekaj zdaj narobe. Ne? Sem hodila reči, da v bistvu je zelo podoben, mislim, jaz drugač, poleg impro pa teh zadev, tudi pišem prijave na razpise, ful, mednarodne, pa domače, pa kjer je cool. Ja, lej, različne stvari počnemo v življenju, tudi meni malo manjka mogoče pisanja in tam se mi točno isto dogaja. Imam pa hvala Bogu ekipa in upam, da tudi vi tako delujete, oziroma da se med sabo pol spodbujete. Ja, ful dober komentar. Ker jaz se tudi to šele učim. Pač imeti skupnost, pa kaj ta skupnost pomeni tudi na nivoju avtorskih zadev, no? Ker pač, ker ti pišeš en tak tekst, jaz sem ista, jaz ne morem, pač jaz pa un en stavk tam in so me pač, hvala Bogu, v službi ustavili, so rekli, zdaj ti me piš slabo. Pač to, kar ti misliš, da slabo napiš. O, mi to prebrali, pa ti mu že povedali in to se definitivno pač obnese. Jaz sicer pač vmes, to je ful slabo, ampak napišem. In tle bi tudi pač to mogoče, no ne vem, jaz se pravim, to je zdaj zelo tako. Ampak njen nasvet definitivno, da če zmoreš, da pač napišeš vse. Pa da imaš magar enega bruhec, ne vem kako ga poimenuješ, pač prav ta vse daš ven, kar je. In potem mogoče sam ven izbereš, ampak ne metati stran tih. To je mogoče, a veš, mogoče je kaj sam še nedodelana ideja, ali pa je kaj sam ena iskrca, ki bo enka drugič se razplamtela v ogen in je ful škoda, da tukaj enega materijala, ki ga imamo, sam s tem, ki pač sami sebe prepričujemo, ne, to pa ni dost dober. Vse če ni, ti bodo že povedali publika, nekaj, mislim, te bo že na realna tla. Edina, kakor te zanima, ne, točno kot komika. Točno to, ne. Drugač obstaja ena zelo lepa tehnika, reče se morning pages, naravš tega delati zjutraj, pač kadar se lotiš pisanja, si rezerviraš nekaj minut, što na umu to na drumu pišeš in narabš nikoli gledati, lahko primeš vrže stran, če bilo pa kaj dobrega, vzameš ven. In ko to daš skos, ker pa spucaš tega notranjega kritika, lahko prosto pišeš in dela. Ful dober. Je treba nekaj tednov sicer delati na tem, ni da jih ta prvič ti bo saratel, ampak pa se znebiš kritika. Pa še ful dober trening je v tem, da si pač reden, ne? Da je to neka rutina, da ti pišeš v bistvu redno, ker to se mi zdi ful pomembno. Ne? Svoda, boljše je 5 minut vsak dan, kot pa ena ura, ali še 5 minut predvajo. Točno to ne, pa trening je, mislim, res to je vse. Meni je ful smešen, ker se mi zdi, da ljudje gledajo te pač performerje, kakršnekoli, ki je naš cilj, da zgledamo effortless, ne? Da zgledamo, ja. Da pač to pa res ni nič tacga, se to pa lahko vsak. In sej to je ideja, ki jo ti hočeš na nek način vzpostaviti, da je to res nekaj lahkega, da je to nekaj simple, ampak sami vemo, da je pač to ful enega treninga, zato da izpade tako, da se to pa ni nič tacga. To je v celi umetnost, imamo ta problem, to pa drugače iz fotografije poznam. Ja. Mi same sebe primerjamo z nekom, kakor je kilometre pred nami. Mm. In valjda ne moreš biti tako dober, kot nekdo, ki je počel to cel življenje. Mm. Jaz nikoli ne bom rekel, treba so pač en ful dober fotograf. Mm. Nikoli ne bom. Pač, pa ne zato, ker nisem v Franciji, pa ne zato, ker ne rabim jaz lajke, ne rabim, nač, te aparati so super. Ampak zato, ker ne treniram tega, zato, ker nisem slikar, zato, ker pač, ne, so sami zgovori. Sprost se, so se en. A dori, ker so on je že bil, fuf. Točno to. Kesti. Bravo, ne, bravo, kesti. Evo, mislim, to mi je ful všeč, to je spet to v skladu s tem, kar govorim, ne, pač in glasovi glas in to, kar govorim pri tem mentorskem delu, točno to, ne, vsak ima svojo pot, jaz ne moram biti, ne vem, kdo, ne vem, ko sem hotla reči, Svetlana Makarovič, to res ne moram biti, ampak pač ne moram biti. Čeprav je partači, kar dobro ratel. imaš prav, nekateri so skoraj lahko. Spade z ramcem dol, ne, začne bolj nezen glasek. To ja, ne, genialen je, ja. Ful, ne, ampak hoče reči, ne moreš biti nekdo drug in največ, kar lahko razumeš, je, da ti lahko daš, prispevaš svoj glas, svoje mnenje, svoj, kako se reče, edinstven paket, komplet enih lastnosti, enih pogledov, enih čudaštev, enih strasti in to je tist, kar lahko damo pač naprej in to
to je tisto, kar je zanimivo. Pač ta je edinstvena pozicija, ki jo imamo. Sam je pa to ful težko v tem svetu, ker pač v resnici, kukar je pač ja, bodi to, kar si, samo benem, pa bodi točno taka slikca, ki smo ti jo mi določili, da pač družba določa, da naj bi mi bili. Ne. Tako da je tle sploh potrošništvo, vemo, kapitalizem temelji na tem, da se malo bedno počutimo, zato da pač polkej kupimo, pa se kao boljš počutimo. Tako da ja, je zajeban, pardon izrazu, ampak pač prav ta masten izraz bi uporabila, biti pač res verjeto to, da je dovolj, da je to dovolj, da to, da jaz pač valjda berem, se učim, rastem, ampak da jaz lahko dam svojo energijo, svojo percepcijo, svojo sebe, svojo prezenco. Kaj lahko daš več kot sebe? Ja, vse to je. Veste, ki si prej omenil moj ta TEDx govor, ki je bilo znotraj univerze v Ljubljani, to je bila taka bizarna scena, ker so bili vsi neki, ne vem, en je prvič stopil na en hrib, en kolega tudi ga, tako hrib. Hrib sem rekla, Gorot, Mount Everest, varianta, pač noro, mislim. Hrib. En je izumil, mislim, je bil del one medicinske pač skupine, ki so naredili to neko tableto, ki lokalizirano vpliva. Tako res, in jaz pa pač učim gledališče pa improvizacijo. Tako, kva? Ampak kaj se je zgodil, ne? Točno to, jaz sem v bistvu govorila o tem. Koliko ljudje pač se bojijo te moči, tega glasu, da vsi vsakič, ko si ti na odru, pač kaj trema naredi ljudem, ne? Pač vzame jim glas. To, da te nekdo posluša, to je privilegij, to je moč. To ti pač lahko nekomu nekaj daš. Lahko ga nekam dobesedno pošleš njegovo misel v eno smer. Se sam veš, če reče nekdo, ne razmišljati o roza slonu, vsi razmišljamo o roza slonu. In pač to je ta moment, ti lahko plivaš na nekaj ali pa nekoga. Mislim, noro. Ne mislim, da bi se mi te moči zavedali, veselili, jo izkoriščali. Seveda, da je lahko imamo tako straho spoštovanje do nje in pač razmišljaš tudi, kaj daješ v svet, katera sporočila, ampak majko milo. No. Jaz tega res ne razumem. To je noro, mislim, nora pozicija, ki jo imamo to, da te nekdo posluša. Pa pač je tam in ti reče, ok, jaz sem si svoj čas, pa to vemo, da je največ, kar ti lahko človek danes da, svoj čas sem si vzel in bom tebe in tvoj pogled na svet poslušal. In mi se še kar ukvarjamo, joj, pa smo res dost, ma dej pa sam, pač sam nared, sam ja. Je pa to bitka sam sabo, se mi zdi, ki jo imamo skosno. Adam, v tistem nekaj peščici gledalcev, ki je še ostrali do zdaj, ne, pa, eno idejo, ne? Dajte pauzo, pa si dajte najljubšku mat, pa zapojajte na glas, če upate. A? Pa še zaplešte zraven. Ne vem, kako ste vi preživeli svojo karanteno, ampak jaz sem to plesala sama sabo doma, ker mi se mi je mešala in pela. In tako. Ne, to so res čudovite, to je ta nonsens, to, da pač poješ, plešeš, ki ni ničemor na meni. To je igra, to je pač ta homo ludens, to smo mi, ki delamo te stvari sam zato, da jih, pa zato, da pač malo svoje telo pa duha malo sprostiš. Tako da definitivno dajte malo, pač sam zažurite tega sami sabo, ker pol vidite, da v bistvu imaš, zato pa je improvmen tako dragocen. Vse imaš že tle. Nič ne rabeš. Nobenega pripomočka. Svoje igravce je fajn imeti tako, ker sama ne bi mogla zdaj takole govoriti. A veš, kaj mislim? Bi pa tudi lahko, ne? Ja, bi lahko, sem tudi že. Pa ni bilo, veš, ni. Sploh čist, ki si navajen, da vlečeš iz nekoga, pa da te nekdo malo pač povleče kam. Ej, to je to, no. In sam pač, da smo, da se igramo, da damo malo energije v neke stvari, meni je to, sem kar malo začela z mikrofonom, da je res. Ja, meni to daje življenje, meni je to smisel, meni to drži gor ob vseh bedah, ki so, da pač lahko pa tudi kričim, pa malo se mi zmeša, pa bom lažji potem naslednji dan, pa spet. Dober dan, normalna, ne? Ja. Karkoli že to pomeni. Super. Ker hočemo reči, pogrešamo vas, pridite kaj pogledati na okrog, ne? Če hočete, da vas trostamo, vas bomo tudi kaj požali, ne? Tudi to znamo, to so eni specialci za to, ampak v tem graj drugič, ker ima že malo dolg pogovor. Kaj novega pripravljate? To se te moraš vprašati. Pa nisva šla čez otroštvo, pa tiste lutko, ne? Se bova še kdaj dobila? Kaj pripravljate zdaj, kakje predstave? Ja, jaz sem še vedno, glasovi še vedno nekako rastejo. Zdaj gremo na rezidenco v Vetrinski dvor v Maribor, tako da bo definitivno takrat, to je konec marca v Mariboru, se bomo pač pojavili tam, pa ena predstava bo maja, tako da nekaj se bo na tej fronti še dogajali. Dajte spremljati Improligo, ki se zdaj končno zbuja, po dveh letih bo uživa v menzi pri koritu. To bo noro, mislim, tako
tam, kam imajo tudi glu predstave, tako da to je definitivno Metelkova ratuje mečkar zatočišče za impro, tako da to, kar se mene osebno tiče, ne vem, svašta se mi dogaja, tako da upam, da jo boste še kje srečali, ful enih delavenc imam, če vas zanima, sloh učitelji, učiteljice, ne vem, kdo to vse gleda, znotraj tega KATIS, izobraževanja ministrstva za šolstvo ali pa znotraj naših projektov, tako da pionirski dom, društvo impro, vse te stvari imamo, počekirite, če vas zanima in to je to. Pa če imate polet, kam otroke zadati, tudi kakaj, ne? Počitniške šole imamo, vse imamo, res. Malo se pogubimo, malo razišče, če vas to zanima, pa pridite le kakšno predstavo. Top. Najlepša hvala, Urške, super je bilo, pa se vidimo. Srečno! Čau!